A si kdaj spraševal, zakaj je toliko visoka mesečna poraba elektrike, če pa ne uporabljaš toliko stvari? Jaz sem se sigurno tudi spraševal ta mesec, ko sem dobil položnico za 10% večjo porabo. A ja, pa jaz ne gledam risank, no. Ko sem se odločil, da bom pol nekaj naredil na tem, da bom lahko vsaj videl, koliko imam porabo, predvsem za kakšen računalnik, televizija, pa da bi lahko to vse kontroliral kar prek telefona, a ne? Da si malo olajšaš življenje, sklopiš televizijo kar prek telefona. Ko sem se odločil, da bom kar kupil tiste pametne vtižnice, ki ti sproti merijo še porabo, tako da sem šel kar na AliExpress, poiskal, katera je najcenejši in pa deluje preko Wi-Fi-ja do 16 amperov, kar je neka normala. Pri nas imamo itak 16 amperske varovalke, tako da več kot 16 amperov se glih ne splača. In pa, kakor piše, ima tudi spremljanja porabe električne energije v realnem času. In sem pol kar kupil pack 9 pametnih vtičnic. To je bilo 66 €, kakor se vidi. Miki, pojď. Pojď. Trajalo je dobre 3 tedne, da je prišel sem z Kitajske. Izgleda pa takole. Smart plug, torej pametna vtičnica, dela z Amazon Alexa, Google Assistant, Smart Life aplikacijo ima na telefonu, da lahko povežeš. Odpreš, da vidimo. Nič ne piše, kakšne znamke, pa kaj. Kar glasen gumb. Še nekaj naredilo so. Tako se ga poveže. Torej, kvaliteta plastika. Piše tudi, si zloada to Smart Life aplikacijo. Poskeniraš to kodo, pa te vrže kar na njihovo spletno stran. Aha, Smart Life, ok. Evo, installing. Tako da pa se ti odpre kle. Zdaj, jaz jih imam že ene par noter, tako da preklopiš to. Klele imam že za računalnik. In pa se ti prižge ta lučka. Torej, ugasnem, prižgan. Torej, zdaj pa da dodamo to noter v to aplikacijo. Držimo ta gumb 5 sekund in pa začne tale žmigati. Evo, gremo v aplikacijo, dodaš Add Device. Aha, evo, nekaj je že najdel. Zdaj moraš biti povezan na 2,4 GHz Wi-Fi, ne 5G. Ok, napišeš Wi-Fi pa geslo in klikneš Next. In pa se ti kle že ti avtomatsko dodaja noter. Evo, fan plug, added. Done. Zdaj, če ga hočeš ti vgasniti, pa prižgati, sam klikneš gor. Evo. Torej, če ga pa ne more najdeti avtomatsko, pa klikneš itak gor v kot. Daš, kaj je tu, je v bistvu socket Wi-Fi. Napišeš geslo za tvoj Wi-Fi in pa ti piše, da moraš 10 sekund, torej da nima 10 sekund elektrike, pa ga daš noter in ti kaže, da moraš držati 5 sekund ta gumb in pa ti začne utripati tale lučka, ne. In pa sam klikneš v redu, Next, in izbereš a utripa hiter, a utripa počas. Je isti princip, se ti poveže. Torej, zdaj imaš dve opciji. Ali boš uporabljal aplikacijo, ki si jo mogel naložiti, da si lahko povezal. V tem primeru je ta Smart Life. Zdaj, v tej aplikaciji lahko vžgeš pa ugašaš napravo, je tak en velik gumb. Potem imaš opcijo urnikov, kjer nastaviš ob določeni uri, da se ti naprava ugasne pa prižge. In pa potem opcijo elektrike, da vidiš trenutno porabo elektrike, vključno z voltažo, tokom. Slaba stvar tega je, ker vidi samo trenutno porabo in pa dnevno porabo elektrike. Nič ne vidiš vmes, recimo, če te zanima za 5 minut prej, tega podatka v tej aplikaciji ne boš videl. Zaradi tega sem jaz šel z uporabo druge opcije. To je uporaba Home Assistanta, na katerega povežeš čisto vse naprave, ki imaš. Lahko s pomočjo tega avtomatiziraš, lahko tudi kontroliraš naprave z recimo Google Home, Amazon, Alexa, Siri, pač kolikor si naštimaš. Je v bistvu zelo razširjena uporaba tega pomočnika, kako bi se rekel pomočnika. Torej, zdaj sem si naložil Home Assistant aplikacijo na telefon in vse povezal. In kakor vidite, imam že narejen za luči, porabo elektrike, kamere,
Zwift. In zdaj, če gremo na porabo elektrike, sem jih že postavil v bistvu po največjih porabnikih in kakor se vidi, moj računalnik uporablja 130 W, skrinja 90, hladilnik spodaj 90 in modem, torej računalnik v dnevni, na katerem je tudi modem, je 42 W. Tukaj je pol seznam, povprečna urna poraba in potem sem dodal še števce. Zdaj, če kliknemo hladilnik spodaj, se vidi, kako hladilnik porablja energijo, tam nekje 80 W za 20 minut. Imam potem še tukaj opcijo energija in se vidi trenutna poraba, torej dnevna poraba do zdaj hladilnika, računalnik in ja, vse. Lahko pa tudi kontroliram recimo kaj drugega, recimo hladilnik zgoraj, lahko lepo ugasnem, prižgem, tako da zelo zanimiva stvar, taka priročna, ker lahko si tudi zunaj ali pa ne vem, nekje drugje pa vidiš, da je ne vem, televizija, da si pustil televizijo prižgano, pa jo pa ugasneš kar prek tega, tako da prihraniš pri energiji. S tem tudi vidiš pol, koliko porabi vsaka naprava in pol lahko naštimaš recimo timer, da se ti recimo televizija ugasne ob določeni uri ali pa naštimaš recimo se televizija ugasne 2 uri potem, ko je prižgana, pač je dosti teh kombinacij. In pa si lahko naštimaš grafe, kakor imam jaz. Jaz sem si tudi pol naštimal, da mi sporoča porabo za tisti dan, torej koliko smo skupaj porabili in pa cena porabe in dobim obvestilo na telefon, da pol vidim porabo za tisti dan, teden, mesec. Zdaj, če te zanima malo bolj več o tem Home Assistantu, lahko naredim tudi ta video, da malo bolj razložim, kako to deluje in kako začeti, tako da sporočil v komentarje. Jaz to uporabljam zdaj že dobra 2 tedna in lahko rečem, da kar v redu tudi deluje. Sem kar zadovoljen, kar sem kupil. To je 9 teh. S tem sem tudi začel moj projekt Pametna hiša. Zdaj v planu imam še kupiti luči, stikala, razne senzorje, tako da, ko boš odprl vrata, da se ti bo luč prižgala, pa ugasnila, ko te ne bo, da si olajša življenje, ker veš, da nobena luč ni prižgana, noben računalnik, televizija, zakleni si itak samodejno, kakor te ni doma. Poleg tega pa imaš še kamere, ki te obveščajo, če je kakšna oseba v okolici tvoje hiše, a pa če je kakšen pred vrati, dobiš lepo sporočilo na telefon s slikco. Če si pa zmenjen s kakšnim prijateljem, da mora iti nekaj iskati v to hišo, mu pa lepo odkleneš kar prek aplikacije, tako da ni nobenega problema. To je bilo to za danes. Upam, da ste uživali. Naročite se na kanal in se vidimo naslednjič.